24. junija 2018 v poznih popoldanskih urah so v okviru konjiških dni udeleženci dogodka s kolesom po Dravinski dolini spoznavali lepote pokrajine na kolesu. Kolesarsko popoldne se je zaključilo pri objektu Cero Slovenske konjice, kjer so predstavili tudi novi kotiček za aktivne. Ponujal bo svežo vodo iz pipe na pitniku, servis za kolesa in prijeten počitek v senci, kjer so na voljo miza in klopi pod leseno pergolo. Zelena osvežitev bo vsem kolesarjem in tekačem dobrodošla postojanka med aktivnostmi po Dravinski dolini, kar so na sredinem dogodku spoznali prvi uporabniki. Destinacija Rogla Pohorje, ki združuje turistično ponudbo konjiške občine ter občin Zreč, Oplotnice in Vitanja, med doživetji predstavlja tudi številne kolesarske poti, ki jih posamezniki lahko izberejo v Dravinski dolini in so na voljo na spletni strani destinacije za ogled in pripravo kolesarske ture, družinskega izleta ali krajšega obiska različnih znamenitosti.